Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Močan veter je v sredo popoldan v Radovni podrl veliko dreves, ki so padla čez cesto in območje odrezala od sveta. Gasilcem iz celotne gasilske zveze Kranjska Gora je v pomoči gozdarjev in drugih služb že uspelo zagotoviti tolikšno prevoznost ceste do Krme in Kota, da so tam lahko evakuirali ujete pohodnike. Kot že veste, je včeraj okoli 19.7. okoli 15. ure prišlo do vetroloma na širšem območju doline Radovne in po ostalih dveh, treh dolin, Vrata, Kot in pa Krma. Takoj po prihodu na kraj gasilcev iz teritorijalnih gasilskih društv Podovje in pa Mojstrena smo na podlagi zahteve domačega poveljnika začeli z aktiviranjem celotne gasilske zveze Kranjska Gora, kar bo več pojasnil poveljnik gasilske zveze Kranjska Gora Jožef Avtižar. Prekinjena je bila zaradi pretrganja visokonapetostnega voda oskrba z električno energijo. Kratkotrajno je bila prekinjena oskrba z vodo. Za vse to, za hitro sanacijo so poskrbeli delavci Elektro Gorenjske in pa Komunale Kranjska Gora. Trenutno je elektrika vzpostavljena na skoraj celotnem območju Radovne, razen doline Krme, kjer vzpostavljajo visokonapetostni vod in pa s pomočjo agregatov napajajo del doline Radovne. Komunala je poskrbila za nemoteno pitno vodo oziroma za oskrbo z vodo. Po prijavi o neprihodni cesti v Krmo in pa zadržanih 120 ljudi smo takoj začeli z odstranjevanjem podrtega drevja na cesti v Krmo. Tam smo dobili tudi prijavo, da je ujetih 120 ljudi, ki pa nekateri od teh so bili invalidi in pa potrebni nujne pomoči oziroma oskrbe z določenimi zdravili. Ko smo dobili prijavo, smo na to cesto napotili vso gradbeno razpoložljivo gradbeno mehanizacijo od lokalnih podjetnikov ter profesionalne sekače in pa gasilce, da so pomagali odstranjevati drevje. Kasneje smo potrebna zdravila zagotovili v urgentnem centru na Jesenicah. Zdravila smo s pomočjo GRS Mojstrena, ki je bila aktivirana za prenos teh zdravil, dostavili do kovinarske koče v Krmi, kjer so se zadrževali te ujeti ljudje. Več bo pojasnil načelnik Iztokar Nol. Z deli smo prekinili ob mraku in pa zaradi nevarnosti podrtja drevja in pa nevarnosti za ljudi. V jutranjih urah smo aktivirali štab civilne zaščite Kranjska Gora zaradi obsežnega vetroloma in pa odpravljanja posledic nesreče. Zagotovili smo profesionalne sekače, ki skupaj z gasilci odstranjujejo na cestah drevje in pa na objektih. Zagotovili smo težko gradbeno mehanizacijo za razrez lesa in pa razvoz lesa in pa odstranjevanje drevja. Takoj smo zjutraj ob 6. uri smo začeli ponovno odstranjevati drevje v dolino Krme s tem, da bi omogočili čim prejšnji odhod ujetih ljudi. Za evakuacijo bolnikov oziroma tistih, ki so imeli nujno stanje iz doline Krme, smo priskrbeli helikopter Slovenske vojske z dežurno ekipo GRS na Brniku v sodelovanju z GRS Mojstrena. Po zadnjih informacijah, ki smo jih dobili v štab, smo ob 10.10 cesto v dolino Krme odstranili vse drevje in naredili prevozno. Poteka prevoz ujetih iz doline Krme proti Radovni. Trenutne aktivnosti na terenu je 55 posredovalcev s dodatnimi delavci Elektra Gorenjska, Komunale Kranjska Gora, policijske postaje Kranjska Gora in pa gasilci iz celotne gasilske zveze Kranjska Gora. Imamo na terenu vso težko mehanizacijo, ki smo jo lahko dobili do jutranje ure. Poškodovanih posredovalcev do tega trenutka ni bilo. Trenutno še vzpostavljamo povezavo dolino Kot,
kjer imamo ujetega francoskega turista z družino. Turist je nepoškodovan, imamo stik z njemu in naši posredovalci bojo vsak čas tudi v tej dolini in omogočili prevoz turistov iz doline proti domu. Na teren so torej v sredo morali tudi gorski reševalci, ki so v krmo dostavili zdravila in hrano. Slabo neurje je povzročilo to, da so bili tudi, se pravi, naša aktivnost, da je bila povzročena tukaj, da v gorah je treba vedeti, da zdaj v tem času so popoldanske vročinske nevihte pričakovane, tukaj da bi upozoril vse planince oziroma obiskovalce v gorah, da to upoštevajo in da so pravočasno v dolini oziroma da so pravočasno nekje v zavetju. Zdaj, kar se tega reševanja tiče, seveda vse skupaj je bilo kar grozno tamle v krmi, tukaj da vesel sem, da smo lahko pomagali, kar smo pomagali, tukaj da z naše strani to. Danes smo omogočili, se pravi, prevoz tistih, ki so bili potrebni do oskrbe od zunaj, tukaj da dobijo svoje zdravila in podobno, tukaj da to je to z moje strani za enkrat, pa še enkrat vsem planincem naj pazijo nase. Drevesa je torej podiralo kot hišice iz kart. Že nekaj dni so na terenu gasilci, gozdarji in delavci s težko mehanizacijo, ki umikajo podrto drevje. Ja, tako kot je že poveljnik civilne zaščite, ki vodi današnjo in tudi včerajšnjo intervencijo, poziv današnjo akcijo oziroma intervencijo, ki se je začela včeraj malo po 14. uri, ko se je začelo na urje in seveda se je stopnjevalo do te mere, da je ta intervencija presegla lokalne okvire, če rečem, domačega društva je bilo aktivirano v Gasilski zvezi Kranjska Gora vse razpoložljive sile oziroma ljudi, tako da je bilo že včeraj na terenu 53 gasilcev Gasilske zveze Kranjska Gora, ki so odstranjevali drevje in poskušali se prebiti seveda do obeh dolin. Kasneje seveda je prišlo do še dodatno do deževja in seveda, ko je padel mrak, ti ljudje niso mogli več, oziroma naši gasilci niso mogli več opravljati dela. Seveda, poleg tega je bilo na takrat ugotovljeno, včeraj je ugotovljeno na 13 objektih še dodatna škoda, tako da se je del teh gasilcev ukvarjal še s sanacijo objektov oziroma škode, s preprečitvijo, da bi ljudem nastala še večja škoda, kot je že nastala. Tako da smo ob cirka 19. uri to intervencijo prekinili, kot sem rekel, zaradi predvsem varnosti ljudi. Nadaljevali smo jo danes zjutraj v 5.30, kjer se je zbralo 19 gasilcev, predvsem tisti s specialnostjo dela z motornimi žagami in to delo so seveda nadaljevali in ga še nadaljujejo, kot je že poveljnik omenil, Dolina Krme je ta trenutek prevozna, v kotu so še naši ljudje, seveda nadaljujejo tudi delo z sanacijo objektov, ki pa še ni povsem zaključeno, tako da kasnejše informacije seveda bomo podali. Veseli nas pa predvsem to, da se nikomor od dosedaj, nikomor ni zgodilo nič, kar kaže seveda tudi na ustrezno usposobljenost naših ljudi. Vsem, ki so prizadevno na terenu, se je zahvalila kranjskogorska podžupanja Klavdija Gomboc. Kot je bilo že povedano, je zaradi razsežnosti elementarne nesreče naša županja Henrika Zupan aktivirala štab civilne zaščite občine Kranjska Gora. Jaz bi se rada ob tej priložnosti zahvalila vsem službam za zaščito in reševanje in vsem enotam za nesebično in pa za strokovno pomoč. Izredno smo ponosni na to, da se nikomor ni nič zgodilo. Tudi prebivalcem Doline Radovne bomo pomagali po vseh možnih načinih strani lokalne skupnosti.
Bi pa seveda upozorila vse prebivalce Radovne in tudi vse obiskovalce, veste, da smo sredi turistične sezone, da se izogibajo območjem vetroloma, da se ne bi komorkoli še kaj zgodilo in še enkrat iskrena hvala vsem prostovoljcem, vsem lastnikom gradbene mehanizacije in tudi vsem ostalim, ki so kakorkoli pripomogli k temu, da smo pač danes tukaj, kjer smo in da lahko res s ponosom povemo, da se nikomor nič ni zgodilo, kar je pa edina vrednota, ki pač krasi tudi občino Kranjska Gora, kajti kot sem že povedala, smo sredi viška turistične sezone in želimo si, da bi tako tudi ostalo. Ob tej priložnosti so gorski reševalci znova pozvali k previdnosti pri hoji v hribe. Kot je opozoril načelnik GRS Mojstrana Iztok Arnol, so v poletnem času popoldanske vročinske nevihte pričakovane, zato morajo obiskovalci gora poskrbeti, da bodo pravi čas v dolini oziroma v zavetju. Do popoldneva, se pravi, čim prej je treba se stopati, se bo je treba vzeti rezervna oblačila oziroma oblačila za možnost nevihta, ne, kakor vidimo, je zadnje čase tudi veliko takih, ki imajo v zelo majhne nahrbtnike, mogoče samo kakšno pijačo, pa brez dodatne opreme oziroma opreme za kakšne hujše razmere. Tukaj da jaz bi vam svetoval, tukaj, kakor je bilo včasih rečeno, v hribih se lahko zgodi vse sorte in je treba biti na to pripravljena. Tukaj da je treba imeti primerno opremo, znati s to opremo delati in biti odgovoren do sebe in do drugih. Kot že veliko katov rečeno, se treba zavedati, da če si neodgovoren do sebe, to pomeni, da lahko spravljaš tudi nekoga drugega v težave. Zdaj, če ne so potnike, pa potem tiste, ki pridejo v reševanje. Tako da tega se je treba zavedati. Kot rečeno, imajte radi sebe in druge, da predvsem pa sebe, potem bo že to kar nekaj. Ceste v Krmo in Koto stajajo zaprte. Prav tako prosijo, da se ne zadržujete na tem območju, saj je zaradi sečnje to početje lahko nevarno. Letos so bili sprejeti pomembni ukrepi za umirjanje prometa v dolini Vrata in čez prelaz Vršič. Na posvetu, ki sta se ga udeležila tudi ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek sodelavci in minister za okolje ter naravne vire in prostor Uroš Brežan sodelavci, so predstavili skupne načrte in rešitve. Danes smo ljudem povedali, kako bo v letošnjem letu urejeno, tako v Vratih kot čez Vršič. Skratka, za občino za Vrata ravno danes podpisujemo dogovor, za Vršič pa mogoče še nekaj dni kasneje in občina bo brez zapornic urejala promet. Na cesti v Vrata smo mogoče kakšen korak naprej, tako da tam je že bil objavljen razpis za zapornice in predvidevamo, da če bo ta razpis uspešen, bi lahko relativno hitro, to se pravi kakšen mesec, pa mesec pa pol, pa da pridemo tudi do fizične ureditve. V vsakem primeru pa naslednje leto, se pravi naslednja poletna sezona, tako v Vratih kot v Vršiču, bo zadeva tudi fizično, če lahko rečem, urejena. Ker slišali smo lahko in vemo, da je stvar pereča, da je te stvari bilo nujno potrebno urediti. Ljudje danes so povedali, da po 15-18 letih so se stvari začele urejati, tako da jaz sem konec koncev vesela, da smo tudi kar po temeljitih medresorskih pogovorih in usklajevanjih tudi z občino, z drugimi deležniki na tem območju prišli do rešitev. Na Vršiču nas še čaka dokončna uskladitev projekta, ker tam gre za neko bolj zahteven postopek in je pač treba pripraviti projekt, dobiti vsa soglasja teh soglasodajalcev oziroma mnenjodajalcev, in bo stvar urejena, tako da jaz mislim, da je narejen kar en velik korak. Rešitve, ki so bile danes predstavljene, so korak v pravo smer.
Pri snovanju teh rešitev so sodelovali tako strokovnjaki in sodelavci javnega zavoda Triglavski narodni park, kot tudi Zavoda Republike Slovenije za varstvo narave, ki podajajo okoljevarstveno soglasje k tem rešitvam in z tega vidika menim, da so take, da so primerne za to okolje. Ključno pa je seveda sodelovanje tu vseh deležnikov, Direkcije za infrastrukturo in Ministrstva za infrastrukturo, ki upravlja državne ceste, lokalnih skupnosti pa Triglavskega narodnega parka. Po posvetu je bila zadovoljna tudi kranjskogorska županja Henrika Zupan. Podpisali smo sporazum, s katerim smo se zavezali, kaj ima vsaka stran za narediti, urediti. Med drugim je prvi korak to, da bomo nekako lahko začeli urejati na parkiriščih oziroma na zemljiščih, ki so zdaj le še v del cestnega telesa, da bo lahko občina Kranjska Gora nekako urejala parkiranje in nekako usmerjala. Tako da zdaj nismo imeli te pristojnosti in s tem dokument bomo pač prišli do te pristojnosti, da jo bo lahko naša medobčinsko inšpekcija in redarstvo lahko izvajala. Če torej povzamemo, skupaj z državo občina za Dolino Vrata načrtuje postavitev obračališča in zapornic, ki bodo omejile število avtomobilov, ne pa tudi dostopnost za ljudi, ki obiščajo to prelepo dolino. S tem bodo spodbujali parkiranje v Mojstrani ter zagotovili pogost javni prevoz. Pričakujejo, da bo zapornica postavljena v drugi polovici avgusta. Usporedno pa že izvajajo ukrepe z organiziranim javnim prevozom s pomočjo rediteljev, informatorjev, medobčinskega inšpektorata in redarstva ter policije. V sodelovanju z državo pa se za prelaz Vršič načrtuje postavitev zapornic za omejitev prometa. Zapornice bodo postavljene na območju Kranjske Gore in Trente. Po vzpostavitvi zapornic bo tranzitni promet čez prelaz brezplačen, vendar bo čas prehoda med zapornicama omejen. Prav tako bo omejeno število parkirišč na prelazu Vršič. Z višjimi cenami parkirnin bodo spodbujali uporabo javnega prevoza, ki bo zagotovljen dokaj pogosto. Postavitev zapornic je načrtovana še v tem letu. Na prelazu že izvajajo ukrepe urejanja mirujočega prometa s pomočjo rediteljev in v sodelovanju s koncesionarjem rednega vzdrževanja cest ter policije. V Kranjski Gori je bila postavljena interaktivna obvestilna tabla, ki ima funkcijo obveščanja uporabnikov o zasedenosti parkirnih površin in pretočnosti prometa na vrhu prelaza Vršič. Informacije so posredovane od rediteljev, ki svoje delo opravljajo na vrhu prelaza. Vse ostale parkirne površine pri planinskih kočah pa obratujejo normalno. Člani in članice prostovoljnega gasilskega društva Kranjska Gora so v soboto pripravili tradicionalno gasilsko veselico pred gasilskim domom. Poskrbeli so tudi za družabne igre in srečelov ter živo glasbo. Priprave na veselico so potekale že nekaj mesecev. Treba je organizirati vse papirje, da zapora ceste, glasbo organizirati, pijačo. Za enkrat poteka vse v redu, upamo tudi na vreme. Ne bi prišla zelo manjša fronta, ampak jaz mislim, da smo zmagali vremena. V preteklih dneh ste šli pa tudi pomagati v Radovno, kako pa je to potekalo? Ja, lansko leto smo imeli večji požar na Krasu, letos Radovna, skozi nekaj, ampak smo gasilci stopili skupaj iz cele doline. Dol so šli sekači, prekrivati so šli strehe, pomagali smo z avtolestvijo, z strokovno opremo, tako da mislim, da smo dobro skupili skupaj pa naredili svoje. Vaši najmlajši so se pa uvrstili na državno prvenstvo. Priprave že potekajo? Ja, seveda, priprave potekajo pod vodstvom Mojce pa Gaje že celo lansko leto, gasilske urice so imeli celo zimo, pred kakšnim mesecem so pa začeli na polno, ravno zato tekmo državnega prvenstva, dobili so nove uniforme, tako da bojo šli tja pripravljeni in oblečeni pravilno.
Drage gledalke in gledalci, prelistajmo še koledar prireditev. V knjižnici v Kranjski Gori bodo od ponedeljka do petka od 10. do 11.30 minut potekale delavnice risanja za otroke. V Zgornje Savski dolini se nadaljuje festival Poletje pod vitrancem. 28. julija ob 20.30 bo na trgu pred cerkvijo v Kranjski Gori nastopil Anže, ob 20. uri pa na trgu Olimpice v Mojstrani Alja Volte Sula. 29. julija ob 20.30 minut pa bo na trgu pred cerkvijo v Kranjski Gori nastopila še skupina The West Band. Toliko smo, drage gledalke in gledalci, pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!